Šola za starše, ker se učenje nikoli ne konča. Vsako sredo in soboto od 6. januarja do 6. februarja ob 6. popoldne prek spleta. Prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si. Šola za starše tukaj. Naj za začetek preberem en odlomek iz knjige Mož in oče, knjiga Zate, ki jo je izdala založba Family Lab in je ena redkih knjig, ki govori tudi o očetovstvu, ravno tako, kot bo govorilo naše današnje predavanje. Kot mlad mož si pred posebno izbiro. Odločiš se lahko, da boš tudi ti odsoten oče, kakršnih je v zgodovini na kupe. Ali pa, da boš vzpostavil odnos s svojimi otroki, to pa pomeni, da boš ugotovil, kako te tvoji otroci silijo in spodbujajo, da kot človeško bitje rasteš in se razvijaš. Dobrodošli vsi očetje, dobrodošle mame, dobrodošli vsi otroci, kajti vem, da tudi nekateri otroci spremljate šolo za starše in jo gledate skupaj z svojimi starši. Hvala in dober večer, Nastja, tudi tebi. Živjo, Blanka, in lep pozdrav in lep večer vsem, ki nas spremljate. Jaz sem pa med tem, ko sem brskala in čakala, da začnemo, ugotovila, da ne bom začela samo s pozdravom, ampak bom začela kar z objemom. Kajti ugotovila sem, da je bil pred 2 dnevoma dan objemov. Mm-hmm. In mislim, da je to lepa zgodba, s katero se lahko tudi očetje poistovetijo. Dan, ki posebej posvečen pomembnosti tega, da se objamemo, da se začutimo. Dogodek je bil sicer postavljen leta 86 v Ameriki in termin 21. januar je bil izbran, ker je ravno med Valentinovim in Božičem. Ko nam malce pade dol in rabimo nekaj, da nas spravi gor, to je lahko objem, to je lahko tudi šola za starše mogoče. Tako da sem presrečna, da smo danes spet skupaj in najlepša vam hvala za to. Mogoče tisti, ki ste že z nami zdaj, napišite, koga ste danes objeli. Koga ste danes objeli? Nastja, jaz pa tudi vem, da tvoj oče praznuje 80 let. Ja, hvala, Blanka. To je bilo pa še dan pred dnevom objemov, v sredo 20. je moj oče, ki ni čisto navaden oče, praznoval 80 let. Prepričana sem, da nas spremlja ta trenutek, tako da oči, če si že tukaj, hvala, da si. Tvoj oče mnogo krat napiše kakšno spodbudno sporočilo nama obema, ne, ki vodiva ta projekt Maratona pozitivne psihologije in šole za starše. On je tiste vrste oče, kot bi si ga želeli. Oče kot mentor, oče kot trener. Ne samo oče kot navidezna avtoriteta, ampak oče, ki spodbuja k temu, da bi resnično živeli v boljši družbi. Tako da ja, v sredo se je zgodilo, da je tudi on dočakal 80 let, to je takšna hecno velika, visoka številka. Jutri ob 8. zvečer bomo praznovali na Zoomu, še z nekaterimi drugimi njegovimi učenci. In vesela sem, da je današnje predavanje o očetih v 21. stoletju lahko posvečeno tudi njemu, če tudi je on oče 20. stoletja in dedek 21. stoletja. Posvečeno je pa tudi vsem očetom, ki vedo, da je odnose treba graditi, da odnos ni samoumeven, da objemi niso vedno lahki, so pa vedno zdravilni in kot taki tudi absolutno koristni. Natanko tako.
Vabim tudi vas, da delite svoje, to predavanje na svojih zidovih, da bodo lahko tudi drugi prijatelji na vašem Facebook profilu spremljali tale današnji dogodek. Ja, tako. Mogoče začneva za nekaj opozorili že takoj. Čim so se vklopili midve, so se vklopili tudi roboti iz Azije. Temu rečemo skemeri in ignorirajte jih. Na nič ne kliknite, kar ne boste znali prepoznati v slovenščini. Mogoče je to najboljši na svet. Tako da dovolj je, da nas spremljate in da nam napišete in ne klikate nikamor drugam, kajti prevare v digitalnem svetu, če zgledajo prijazni v digitalnem svetu, so zagotovo prevare, recimo temu tako. Točno, ravno gledam in vidim, da jih je že ogromno in Nastja, ti si predala eno lepo primerjavo, ko si rekla, da so kot tri glavi zmaji, odsekaš eno glavo in zrasteta dve nove. Zelo težko jih namreč odstranjujemo, pa se zelo trudimo. Se pravi, ignorirajte. Ne, tisto, kar je čudno, ignoriraj in deli samo v svoji skupnosti. Ja, raje napišite kakšno dobro misel v komentar, kot pa da bi kakorkoli mogoče klikali na kakšne linke, ki jih ne posredujemo mi, če ga posredujemo mi, zmeraj zraven piše pozitivna psihologija za boljše življenje, pod osebnimi profili pa tudi mi ne objavljamo, tako da ste lahko glede tega mirni. Vsi ostali linki, ki se tu pojavljajo, so dejansko prevarantski. Mogoče, če lahko, vas prosim, da namesto tega, kar piše tam, napišete tisto, zaradi česar ste vi mogoče hvaležni vašemu očetu. Zagotovo ni bil idealen, noben ni, celo moj ni bil. ampak zagotovo je marsikaj takšnega, za kar ste lahko hvaležni, kaj je bil tisti nauk, ki vas je spremljal vse življenje, kaj vas je naučil. Jaz zdaj ponavljam stavek, ki ga je moj oče meni govoril, ko sem jaz imela 16 let, in se mi včasih delo vse brez veze in vse črno in vse in rekel, glej Nastja, zdaj si tukaj in naredi iz tega največ, kar se da. In mislim, da je to stavek, ki mene vse življenje spremlja, nič okoli mene ni točno tako, kot bi si jaz želela, kot bi jaz pričakovala, a zagotovo lahko jaz iz vsega tega, kar sem, kar imam, naredim največ, kar se da. In če imate vi kak tak stavek, ki je vas spremljal skozi vaše odraščanje, ali mogoče kasneje, zdaj, ko smo že odrasli in imamo nek drug odnos z svojimi starši, kaj bi bila tista misel, tisto vodilo, načelo, ki ste ga mogoče vi pobrali od svojega očeta ali mogoče od starih staršev in vas spremlja skozi vaše življenje. Lepo se je učiti en od drugega, če bomo podelili takšne dobre, koristne misli, bomo na koncu vsi boljši in pametnejši. Danes bo z nami predavatelj dr. Milan Hosta, ki je tudi sam oče dvema najstnicama. Zapisal pa je tudi, da je oče, ki ni imel svojega očeta, da bi ga kopiral, in je oče kruhoborec, ki je dve leti delal v tujini in takrat samo enkrat na mesec dal ljubčka svojim za lahko noč. In hkrati je on tudi oče, ki se še vedno hoče učiti in prav tako on vodi tudi skupine očetov pri Family Lab Slovenija. Tudi danes ne bo sam. Danes bosta z njimi še dva očeta, ki bosta delila svoje osebne izkušnje z očetovstvom. Matej Plevnik in Matej Simonič. Hvala in vaju pozdravljamo, če nas spremljate. Najlepša hvala obema Matejema. Jaz sem bila zraven na tem snemanju. Bilo je odlično, boste videli, no, upam, da se bo tudi vam zdelo odlično predavanje. In predstavljate si, koliko poguma je potrebno, da se tako zelo izpostaviš in kot odrasel moški govoriš
o napakah, ki si jih naredil in nauki, ki si jih iz tega ne, potegnil, je zahteva veliko ranljivosti in hkrati neskončen pogum. Tako da res hvala obema in Milanu za to, kar nas danes čaka. Hvala neskončno pa tudi vsem šolam, vrtcem in drugim izobraževalnim ustanovam, ki podpirate šolo za starše. Brez vas je namreč ne bi bilo in hvala prav tako nekaterim šolam, ki sami organizirate svoje dogodke šola za starše in pri tem uporabljate naša predavanja. In hvala tudi zavarovalnici Triglav ter Telemaho, ki prav tako prispevata k šoli za starše. Prav tako hvala Video Lectures, Clipping, Japina za tolmačenje v slovenski znakovni jezik, Florentina Baloni in X Production. Najlepša hvala vsem. Ukolikor še niste obiskali spletne strani Triglav, se pravi zavarovalnica Triglav, da bi pogledali vodnike in različne priročnike za življenje, vas vabim, da to naredite danes. Eden izmed njih je vodnik za bodoče starše, kako ravnati takrat, ko v družino pride novi član. Ja, jaz bi na tem mestu kar malo poimensko naštela, nekje odstotek vseh vrtcev in šol v Sloveniji je pripomogel k temu, da lahko vi danes brezplačno se učite, upam tudi uživate. In bi se zahvalila vrtcu Vrhnika in osnovni šoli 8 talcev iz Logatca, prav tako osnovni šoli Sava Kladnika Sevnica, drugi gimnaziji Maribor in gimnaziji Novo mesto. Hvala vrtcu Zarja iz Celja, osnovni šoli dr. Pavla Runačka iz Šentruperta, pa osnovni šoli Dutovlje in Gorna Radgona in Komende Mosta, osnovni šoli Litija in osnovni šoli Minke na mestnih Sonje Slovenske Bistrice, osnovni šoli Polhogradec in starše, pa osnovni šoli Antona Martina Slomška iz Vrhnike, osnovni šoli Boštan, Mengeš, Šempeter v Slovenski dolini, Šmarje pri Jelšah, Zreče, Železniki, Žiri, pa tudi srednji frizerski šoli Ljubljana in gimnaziji Moste. Hvala, ker ste nam pomagali. Zdaj pa vabim vse, ki ste se nam pravkar pridružili, da vi pomagate naprej. Torej, dejmo skupaj, ne, predavanja so brezplačna, dejmo mi pokloniti vsaj 2x5 evrov tistim, ki pomagajo ostalim. Tokrat spodbujamo Rdeči križ in Zvezo prijateljev Mladina in prosim vam, zelo enostavno, samo pošljite SMS na številko 1919, enkrat napišite skupaj 5, drugič napišite smeh 5 in zagotovo bo boljše življenje in s tem boljša družba vseh nas. Lepo pozdravljeni tudi vsi in dobrodošli, ki ste se pravkar pridružili. Začeli bomo kmalu z našo šolo za starše. Danes je na vrsti predavanje Oče v 21. stoletju in z nami bo dr. Milan Hosta ter dva očeta, Matej Plevnik in Matej Simonič. Jaz se že zelo veselim. Vas vabim, da med komentarje tudi zapišete kakšne svoje misli, ki se vam porajajo med tem, ko poslušate predavanje in postavite tudi vprašanja. Kajti, kot je to že v navadi, na koncu bo z nami dr. Milan Hosta, ki bo na vprašanja tudi odgovoril v 15-minutnem pogovoru. Današnje predavanje pa boste pravzaprav ne samo poslušali, ampak začutili. Dobesedno začutili, kajti v koronskih časih je težko snemati z malo večjo skupino ljudi, zato smo pripravili na montažo naredili na poseben način, boste videli kako. Trudili smo se pri tem, da bi to naredili na način, da si boste še več zapomnili in upam, da vam bo všeč.
Nastja, mogoče še kakšno dodatno vabilo ali kar gremo v akcijo? Samo eno vabilo in ena informacija. Vabilo je, delite ta posnetek vašim očetom in drugim očetom. In pa informacija vezana na potrdilo. Mnogi nas prosite, takoj, ko se začne predavanje, se sproži v komentarju pod predavanjem spletna povezava za potrdilo. Kliknite nanj, natančno, brez napake, izpolnite svoj e-naslov, ime in priimek in v roku do 5 delovnih dni boste potrdilo dobili tudi po pošti. V redu. Potem pa akcija dr. Milan Hosta, oče v 21. stoletju. Pozdravljeni. Z mano sta Matej prvi in Matej drugi. Dva očeta in jaz kot tretji oče. In bomo tole urco spregovorili o vlogi očeta v 21. stoletju. O vlogi očeta, ki želi biti odgovoren. Za kontekst bomo vzeli tradicijo dediščino Family Lab-a Jesper Jula in bom prebral en citat za uvod. Na podlagi tega bomo pa potem razvili debato, delili z vami izkušnje in postavili en tak kontekst, v katerem smatramo, da je vredno danes igrati to odgovorno vlogo očeta. Jesper Jul takole zapiše. Vsak mlad moški, ki želi postati to, kar danes pogosto imenujemo družinski človek, mora skozi proces osebnega razvoja, ki traja vse življenje. Ne glede na to, ali v ta proces vstopiš hote, ali se mu popolnoma zavestno predaš ali ne, lahko predvidevaš, da te čaka kopica konfliktov. Sam pa se moraš odločiti, ali bodo ti konflikti povzročili zgolj bolečine, ali pa ti bodo dali sicer boleče, vendar hkrati razveseljive izkušnje. Jaz verjamem, da delim tudi z vama to, da je biti oče ena lepa izkušnja v življenju, mene osebno tudi veseli, hkrati pa prinese neke stvari v bistvu, ki pa jih prvič doživiš in nekako moraš najdeti pot preko njih. Kako je tebe, Matej, ta izkušnja našla? Kako te pravzaprav veseli? Jaz sem šel tako za primerjavo, ne, da bojo poslušalci vedeli, jaz imam dva fanta doma. Se pravi, 3-letnika pa 6-letnika. Ne. Zdaj trenutno sta še oba dva v vrtcu. Mi dva ženo, ko sva se odločila za prvega otroka, ne, so bila že oba dva malo starejša, govori malo čez 30, koliko je dom slovensko povprečje, ne toliko starejša. V slovenskem povprečju lepa sva bila. Ne. In midva sva takoj naletela na eno tako zanimivo izkušnjo. Ne. Danes rečem, da je zanimiva. Namreč oba dva sva bila športnika, aktivna, žena takrat še malo bolj. Žena zanosila, midva sva bila pač vesela, čakala sva na raščaj. Bum, krvavitev, bolnica. Ne. In jaz v bistvu takrat niti nisem v bistvu dobro vedel, kaj me čaka. Če čist po pravici povem, jaz sem imel neko družinsko predstavo, idealno, da bo žena noseča 9 mesecev, potem se bo pač zgodilo, kar se bo zgodilo, bomo šli v lepo v bolnico in, oziroma v porodnišnico in čez 3-4-5 dni bomo mi lepo z dojenčko doma. A ne? In to sem imel jaz tako, ker enostavno si nisem niti predstavljal v glavi, da bi bilo lahko drugače. Pa je bilo precej drugače. Midva sva, se pravi, skoraj 3 mesece pred rokom sva šla v bolnico, nevihta, vihar, tle v Ljubljani in žena ostala, najprej sva šla na urgenco, pa so najprej pol poslali v porodnišnico in žena ostala noter, jaz 3 mesece pred rokom, nič urejeno, sam, prvi otrok nič, zdaj ima te iznajce nekako. Ne? In jaz, ko sem začel razmišljati o teh stvareh, sem imel 2 varianti, zdaj upam, da ne bom predolga. Ne. Sem imel 2 varianti. Ali se pač spopadnem s tem izzivom, pa sem pač podpora ženi v tem procesu, s tem, da nismo vedeli, kako se bo končal. Žena je bila namreč za prvega otroka 3-krat ali 4-krat v porodni sobi. Ne. Potem,
ali se pa pač, ne vem, predam pa čakam. Jaz sem se pač odločil, da sem v spopadu s tem aktivno. Ne? Se pravi, da sem ženil v support, da sam najdem navdih v tistem trenutku v službi, v prijateljih, v družini. Se pravi, da sem jaz močen in da nudim ta support, ker to se mi zdi danes v, bom rekel, neki novodobni družini ali pa v neki vlogi očeta se mi zdi to zelo pomembno, da je oče stabilen, da ve, kaj želi, ne? Da posluša svojo ženo, ampak predvsem, da oče ve, kaj želi, ne? Ker tam gre potem ponavad tista družina. No, v glavnem, naša zgodba se je dobro končala, po 3 mesecih smo prišli zdravim otročkom domov in tako sem jaz v bistvu postal starš. Najprej, ko je otroček se rodil, sem čakal 2 uri, da sem ga sploh lahko videl. Potem je bil samo v inkubatorju, ga naslednji 1 mesec pa pol nisem smel več kot samo dotakniti za prst. In tako je moja ta misel o starševstvu, da sem jaz oče, nekako rasla. Zraven pa še vsa tista zavez, da zdaj treba pa dom urediti, ko bosta žena pa otrok prišla domov. Nekako smo se uspeli za zdravniki zmeniti, da je šla žena z mano vsaj otroški voziček kupovati. Ne bom povedal, koliko stvari smo takrat preko interneta kupili, ki jih nismo nikoli uporabili, predvsem žena, iz porodnišnice ven. Ampak to se mi zdi, da je vse nekaj, kar je potrebno. Da se pripraviš na neko vlogo, pač moja ta vloga je bila nekako drugačna, ampak sem jo z veseljem sprejel in sem danes vesel, da je tudi prvi sin zdrav, pri ta drugem je bilo pa čist drugače. Pri ta drugem je bilo pa vse z lahkoto. Čist vse z lahkoto in pa če prišel samo še en zraven. To je to. Ja, hvala, Matej. Da povem, Matej Plevnik, tudi moj kolega, strokovnjak, kineziolog in nam bo potem v drugem delu tudi malo v bistvu povedal, kako lahko, na kakšen način lahko tudi na gibalnem področju podpremo otroka. Ja, očitno si imel res en tak zelo zahteven štart. Pri meni osebno ni bilo tako zahtevno, v bistvu je bilo zelo spontano, z lahkoto in tako naprej, sem bil tudi zraven pri porodu, pravzaprav je šlo zelo hitro vse skup, brez vseh težav in sem se pa dejansko čustveno takrat v porodu na nek način zjoko ob tej življenjskem dogodku in odprl, ne? In takrat pravzaprav šele postal oče, ne? V tistem trenutku. Prej nekak še nimaš tega ta pravega pristnega stika z otrokom, ki je vendarle pravzaprav posreden preko mame. Ne? Tako da na drugi strani je Matej Simonič, tudi kolega, kakšna je bila pa tvoja izkušnja, kako si vstopil v to očetovstvo? Ja, jaz bi mogoče najprej za uvod povedal, da imam 3 otroke, prvi sin Vali star 23 let, druga hči Ula je stara 17 let, sta iz prvega zakona. Iz drugega zakona imam pa 7 let starega leva. In moja porodna izkušnja je bila, ja, bil sem totalno fasciniran, totalno ganjen ob porodu prvega sina. Celo tako daleč sem se tudi navezal na prvega sina, ko je bil čist majhen, da so mi začele delovati mlečne žleže, čist hormonsko, in so mi zatekle bradavice. In jaz sem mislil, kaj je kakšna tvorba spodaj, ali kaj se tu dogaja. Sem šel vzeti celo bris, so mi šli skozi bradavico, noter ženetinsko iglo, so vzeli bris, da so videli, če se kakšna tvorba od spod dela. In je šlo pa to na histologijo, ker mi ni znal noben poveda, da se lahko to zgodi ob pretirani navezanosti očeta na majhnega otroka. In mi je bilo to zelo fascinantno. No? Drugač pa jaz vidim pri sebi nekako, ne glede na to, da je kle velik razpon od 7-letnika do 23-letnika, vidim svojo evolucijo kot moža, svojo evolucijo kot očeta. Zaradi tega, ki večji, ki je ta razpon, lažje nekako to videti. Ne? In vidim iz današnjega stališča, koliko sem bil pri prvem otroku, pri Valu, nezrel tako kot mož, kot tudi kot oče. Seveda je za nazaj biti lahko pameten za sprot, pa za naprej pa precej teže. Ja. Dejansko, tako kot tudi Jesper Jul povdarja, v to igro stopaš amatersko, ljubiteljsko. Ne? Dejansko iz te neke ljubezni delaš od nekega profesionalizma, kjer bi vedel, ne, kako stvari potekajo. Tako da mislim, da nas vse to nekako doleti in se moramo znajde. Hvala, Matej, tudi zanimiva izkušnja. No, naj povem tudi, Matej,
ima partnerko, ki deluje na vzgojnem področju in morda tudi v drugem delu. Še z tega vidika pravzaprav lahko svoje prakse doma, svoje vloge malo obogatimo in drugače gledamo, ne? Morda bolj zavestno. Hkrati pa s tem opaziš tudi kakšne napake, ki jih morda nekdo ne bi, ki ni tako poglobljen na tem področju. Jaz bi v bistvu v tem prvem delu odprl štiri vrednote, ki jih pri Family Labu poudarjamo kot tiste, ki držijo družino skupaj in tiste, ki omogočajo otroku potem, da dozoreva skozi človeku prijazno okolje. Ne? Oba sta tudi v bistvu odprla, da ne gre nikoli zgolj za vlogo samo očeta, ne? Ampak si hkrati tudi mož zraven oziroma partner. Ne? In jaz tudi mislim, da je to vredno, da se skozi pravzaprav odraščanje, skozi družinsko dinamiko tudi ohranja in ločuje. Ne? Ker vedno tudi vloga partnerja prinaša nekaj drugega kot zgolj vloga očeta, ki je pravzaprav odnos do otroka. Ne? No in Jul govori o štirih vrednotah. Ena od teh je enakovrednost. Torej, gre za v bistvu idejo o tem, da smo si vsi ljudje enaki, enako vredni, da tudi otrok, ko se rodi, enako šteje kot jaz, ki imam svojih 30, 40, 50 let. Torej, pred mano je človek, ki ima sicer manjšo kilometrino življenja, ampak drugače je pa človek in ga gledam kot človeka. Torej, ne igram mu Boga, ker to nisem, ampak dejansko sem njegov oče in imam vlogo, da ga podprem in ta otrok je tudi na nek način prišel v to družino, da jaz ob sebi dozorevan, tako kot smo na začetku odprli. Ne? In dejansko se potem sooča z določenimi novimi vlogami ali pa prihaja iz nas in tle bom spet prosil za pomoč, ker jaz kot oče pravzaprav nisem imel vzornika. Moj oče umrl, ko sem bil star 4 leta. In na nek način sem iskal sicer to očetovsko figuro druge. Ampak ne morem reči pri sebi skozi svojo vzgojo, da sem se ujel, kako bi ponavljal, rekel, vzor svojega očeta. Ker tega ni bilo. Ne? Zato bi mogoče vaju potem vprašal, ko razgrnemo te štiri vrednote, kako če sta se ujela, da te stvari ponavljata in da je bilo treba poseči tudi v svojo senco. Ne? Zakaj gre? Ker vemo, da družina ne zraste iz nič, ampak se vzorci dedujejo preko generacij. Ne? In tradicija, ki jo imamo, tudi evropska tradicija, je obremenjena z patriarhatom. Ne? Z eno, pač z odnosom do narave in v istem principu, ne, ki jo je treba ponižati, izkoristiti, obvladovati in tako naprej, to divjo nekontrolirano naravo, ne? Enako se prenese to odnos do ženske. Ne? No in mislim, da je čas, ne, in dejansko tako tudi je, in tudi to nihalo je šlo v drugo stran, tudi za emancipacijo žensk, v smislu feminizma, da smo zdaj v dobi, kjer pa to, te vloge pravzaprav niso več trdno zasidrane, ne, zacementirane, ampak so dejansko dane v družinski dinamiki na mizo in se treba o njih dogovarjati. In to se mi zdi, da je v bistvu čar zdaj tega sodobnega sveta, da odgovorno prevzemamo vloge, ne, in tudi ti si prej rekel, kako so ti žleze odreagirale pravzaprav. Ne? Se pravi, v vsakemu od nas sta živa oba pola. In ta, ne, feminilni in maskulini, seveda prevladuje pri moških maskulini, pri ženskah feminilni, ampak oba pola imamo vsi v sebi. Ne? Zato tudi lahko absolutno cvetijo mame samohranilke ali pa očete samohranilci, ker znajo obje vlogi voziti. Ne? In ta tradicija je včasih v bistvu še trdno posegala v našo družinsko dinamiko. Danes pa ni več tako. Ne, kaj je to včasih pomenilo? Stereotipi, govorimo o tem. Ne. Ženska je za kuhno, za štedilnik, mada ne, uredi vse, kar se tiče doma, znotri hiše, moški je pa lovec in gre ven se boriti za kruh, ki ga prinese domov, ko pa pride domov, ne, pa pričakuje, da je skuhano, da dobi svojo večerjo, da ga ženska še po svoje zadovoli in uredi oziroma ne, pokomandira otroke kot policaj ali pa kot sodnik. Ne? In to nosi neka stereotipna vloga. In teh časov je konec. Oziroma se še lahko vlečejo te vzorci tudi v naše družine. In v smislu enakovrednosti, bom jaz dojem svoj primer, kako sem to začutil, ne? Ker sem tudi jaz gledal naokol, kaj lahko pravzaprav prinesem, kakšno dobro prakso lahko prinesem v našo družino. Ne?
In ta vloga moškosti, ne, očetovstva v družini me je zanimala in seveda en stereotip je, ne, moški sedi na čelu mize in ima potem na desno in levo stran pač vse druge, ne, ki ga podpirajo. Ja, pa dejmo tako sedeti, ne, in jaz vzamem to vlogo, zakaj pa ne? Na čelu mize je oče, ne, žena in potem obe punci. Jaz sem stare hčeri, 12 in 16, najstnici, ne. In mi pred kratkim, par mesecev nazaj, najmlajša, 12-letna, ne, reče, meni pa to sedenje ni toliko všeč, oči. Reče, kako pa to, ne? Pa se mi zdi, da sem odrinjena tukaj na konc, ne? Ker starejša hči in žena si gledata nasproti, jaz sem zraven, imam pregled nad vsem, ne? Mlajša bila pa na koncu mize, ne? In rečem, pa res, hvala, ki si me na to pozorila, ne? In sem jo vzel enakovredno. Spravi, ja, pa lahko bi bil moj odgovor po neki tradiciji, ne, avtoriteti in tako naprej, veš kaj, pač si najmlajša, sprijazni se, tako je, ne, zdaj, če bi imel še nekoga, bi ti bil nasprot, ker ga nimamo, ga ni. Ampak je v bistvu tudi to ozaveščanje očetovske vloge, ne, in odgovorne vloge. In to, da vzameš otroke enakovredno in da ga slišiš, ne, in ko sem to zaznal, sem rekel, se res, in sem sam sebe vprašal, Milan, odkje pa je ta vzorec? Ja, nekje sem slišal, da je tako fino, ne? Neka tradicija, ne? Moškosti, mora biti na čelu mize in tako naprej. Tako, pa zakaj pa? Ker greš s kolegi ven, če ste po parih, se usedemo tako, da se gledamo, da dobro komuniciramo. In sem vprašal, kako bi si pa ti želela? In je povedala, tako, da si sedimo nasprot. Pa ni nujno, da vedno isti nasprot. Včasih bi rada mamo gledala, včasih tebe, včasih vse. Ja, pa dejmo. Dejmo se s tem poigrati, ne? Tako da v tem smislu enakovrednosti sem jaz takrat dejansko tudi vzel in slišal kot enakovredno meni, ker bi lahko z pozicije tradicije rekel, veš kaj, si pač najmlajša in najmanj šteješ v naši družini. Pa ni tako, ne? In mogoče v tem smislu enakovrednosti, a sta vidva zaznala, ali pa če zdaj razmišljata skozi ta očala, ne? Kako se pa otroci borijo, ker ona se je postavila za enakovrednost. Kako pa morda vidva vidita svoje, ne, družino, kako se otrok, ker to je potreba, ne, dejansko po tej enakovrednosti, kako si jo išče v vajnih družinah? Imate kakšno tako izkušnjo? Ali pa mogoče lahko tudi tako, kot sem jo jaz, ne, na nek način, da je otrok upozoril na neko napako v družbi, ki ni zadovoljevala njegovih potreb? Ja, zame, no, pri meni se je ta zadeva zgodila spontano, ko se je opisala, ne. Jaz se sam selim vse okoli mize in sem enkrat tam, enkrat tam, enkrat tam, brez da bi sploh o tem razmišljal, zaradi tega, ker se mi zdi to najbolj naravno, tako da sploh ni rabelj priti do tega, do te situacije. Ne? Ampak meni se zdi tle težavno pri enakovrednosti, da lahko to nekdo narobe razume. Ne? Kaj ti, še posebej majhen otrok, nima prav veliko zavedanja, ni še sploh identificiran, kdo sem jaz, ne? In tudi ima zaradi tega manj svobode in manj odgovornosti, ne? Zaradi tega smo odrasli dolžni pokazati otroku, da ima pravico do prav toliko svobode kot mi, ne? Seveda pa rabi neka pravila, neke okvirje, znotraj katerih lahko začuti in varnost in pripadnost, ne? Ker brez tega pač ne gre, ker če ni nekega znanega okolja, v katerem se on giblje, potem ne more začutiti varnosti. A ne? Tako da iz tega stališča se mi zdi, da je tudi potencial, da se ta enakovrednost narobe razume. Ne? Kaj je tudi tvoja odgovornost je zmer drugačna kot njegova. Ne? Ampak praktično se ravno v tej tvoji odgovornosti se zrcali tvoja svoboda, kaj ti si si odločil, da boš odgovorno to funkcijo opravljal, se pravi, da imaš zavedanje za nekaj, za kar otrok nima tega zavedanja. Ne? Tako da je treba biti malo pazljiv mogoče pri uporabi te enakovrednosti. Ne? Točno to, kar praviš, ne? Tle ne sme biti pod vprašajem vodenje družine, ne? Ker otrok tako, nima sposobnosti, tako, da bi tako, vodil. Ne? Tako, ja. In v tem smislu gre za lahko za neko permisivno vzgojo, ki daje kar otroku na izbiro. Ne? Ja, ja. Ne, to ne smemo mešati. Hvala ti za to opasko. Ne? Odrasel je odgovoren, da vodi družino. Je enakovreden kot bitje. Tako, ne? Kot bitje in tudi recimo jaz vidim, tradicionalno so bile te vloge, o katerih si prej govoril, dosti deljene, kaj moško, kaj žensko. Ne? Zdaj se mi zdi, da se čedalje bolj zahteva neka celovitost, se pravi, da jaz moram
stati kot moški, se pravi, moram te moški principe utelešati, hkrati moram pa tudi svoj ženski del razvijati, ker drugače ne moram svoje partnerke razumeti. Ne? Ker če ne morem razumeti, kako bom pol neko zvezo vzpostavil, ne? Ne morem. Ne? Tako da se mi zdi, da danes je neka celovitost, ki gre preko nekega, ne vem, ali feminizma, ali kakorkoli, skratka, preko neke patriarhalne osnove družine. Ne? In seveda, zato je pa potrebno se soočiti doskrat z svojimi nekimi zaščitnimi mehanizmi, z svojimi nekimi vzorci, ki jih imamo iz mladosti, a ne s nekim, angliči temu rečejo shadow work, se pravi, neko bi se temu rekli, neko soočenje z lastno senco. Ne? Z nezavednim, ne, z vzorci. Tako, ki... tako. In ko se s tem soočimo nekako in si to priznamo, se pravi, da se v bistvu borimo za to, da pridemo v stik z resnico in ta resnica dosti krat ni udobna. Ampak jaz raje izbiram, da sem v stiku z neudobno resnico kot z udobno iluzijo, zato ker neudobna resnica omogoča napredek. Udobna iluzija ga pa ne omogoča. In s tem, ko sem s tem v stiku, lahko se šele potem zares odločim za to, da sploh prepoznam, kaj je dobro in kaj ni dobro. A ne? In šele, ko to prepoznam in to začnem utelešati, potem bo otroke bi jaz nekako razdelil, ne vem, po Valdorskem, pedagogiki so nekako razdeljeni v sedemletne v tri sedemletne od 0 do 7, od 7 do 14, pa od 14 do 21 leta. Ne. Otrok potrebuje to, v prvi sedmih letih otrok neposredno zrcali emocionalni svet mame in očeta. A ne. In takrat, kadar sem jaz v stiku s tem, kar je dobro, takrat lahko otrok dobi zaupanje v svet. In ko dobi zaupanje v svet, potem bo lahko kasneje to blazen potencial, da se bo lahko razvijal. Zaradi tega, ker dokler, in se pravi, če ne delam dobrih stvari za otroka v prvih sedmih letih, otrok ne bo vedel sploh, kaj dobro je. In kako naj pa on dobro deluje v svetu? Ne more, ne? In iz tega potem zaupanja, ki se avtomatsko prezrcali, otrok to prezrcali brez zavedanja. A ne? In iz tega pa lahko gradimo nek upanje v boljšo prihodnost, v boljši svet, če bojo otroci to prezrcaljali, kar pa pomeni, da moram jaz narediti svojo domačo nalogo in se soočiti z nekaterimi neudobnimi resnicami in izstopiti iz svojih udobnih iluzij. Tako. Hvala, hvala. Globoko, bogato. Matej, kako si ti to kaj doživljal ali pa še vedno doživljaš? Jaz to še kar vedno doživljam, ker se mi zdi, da sem v eni taki, konstantno mogoče v zadnjih parih letih še eni taki preobrazbeni, bom rekel, enem takom preobrazbenem procesu, kjer zelo čutim, da je moja vloga očeta zdaj res vloga očeta in da zdaj moram utreti pod svojima dvema otrokoma in da to je edin preko mene lahko. A ne? Težko bosta one dva kar sama šla v svet. Ta svet je danes čist drugačen, v katerem smo recimo, v katerem sem jaz živel. Jaz, če pomislim, da sem imel možnost biti cela poletja pri dedku na kmetiji, da praktično cela vas mi je bila na voljo. Ne vem, če me je sploh kdo kdaj vprašal, kje sem, kdaj pridem. Ne? Pač enostavno je bilo čisto razumljeno, da ti bo zvečer pa šel nazaj, pač kjerkoli že si vmesa, ne? Tam so bili stroji, traktorje, kosilnice, mi smo bili med vsem tistim. Ne. Jaz, če danes pogledam, da jaz moram organizirati, da moj otrok vidi žival, živo. Se moram jaz organizirati, če jim hočem dati to izkušnjo. A ne. Recimo v tem nekih občutkih jaz danes živim. Če grem nazaj na to enakovrednost, ne, tam, kar sem prej končal, jaz mislim, da bom rekel, prostor družine, v katerem danes živi, je to en balonček, ki je na zunaj sicer celota, tako kot ste tudi vidva rekla, jaz to mnenje čist delim, ampak znotraj so pa po nekih obdobjih konstantne, pa ne bitke, ampak neke razporejanje nekih vlog v trenutkih, kdo bolj potegne, kdo bolj zavre, kdo da večji izziv, kdo koga bolj podrebra, butne in drugega spodbudi na ta način. Ne? Jaz to zelo čutim, če recimo pa rojstvo vidim, moja žena, kako je bila zagreta za tega otročka, ne? Prvega sina, Vitana. Jaz sem bil bolj zazraven takrat, jaz ne bi mogel reči, da sva bila midva enakovredna. Jaz sem bil zazraven, pač sem spremljal, sem občudoval, sem videl in tudi, ko sem bil pol v porodnišnici, ko sem videl, kako se te mame na intenzivnem oddelku borijo za svoje otroke, mislim, mi očetje smo pršali, ne, pa si prinesli, okay, ampak to je daleč od enakovrednosti. Bi bil zelo krivičen do žene pa do vseh tistih
Ženski so tam noter, ne, ki so šle pa na črpanje mleka, pa gor, pa dol, pa z otročki zjutraj, pa ali bo, ali ne bo. Drugače, ker so tudi čustva drugačna. Ne. Jaz sem v bistvu čakal, da bo otrok odrastel, da sem jaz začel z njim ukvarjati. A ne. In ne bi mogel reči, da so bila enakovredna. No in pol, ko je ta Vitan toliko zrastel, ne, sem pa v njemu prepoznal, kako se je pa on začel boriti za to, da je na tem svetu. Ne. Se pravi, jaz sem bil še vedno malo zadi, ne. Žena moja je spremljala tega Vitana, kako se je boril, ne, in on se še danes bori. On je borc. Ne. On, bom rekel, zdaj, ko primerjen karakter mojih dveh otrok, ne, on se že celo življenje bori. On je bor. On zjutraj vstane ob 6:00 samo od sebe, recimo. A ne. Tamaga pa ob 9:00 zjutraj skoraj ga moraš, da je prosim, ostane že na bom v službo. Ne. In tako naprej. In je čist drugo, on želi pokazati. On, ne, tudi najbrž močno voljo. Ne, zelo, kaže, ja. Blazno. Ne. In jaz moram reči, da jaz se tle veliko učim, konstantno. Ne. Jaz sem šele, bom rekel, zdaj, ko sta otroka 2, 3, 6, sem recimo zadnje obdobje čutil, zdaj pa Matej, zdaj pa na tep. A ne? Zdaj pa na tep, zdaj pa ti začni nekaj, da bo tale familija sfunkcionirala. Ne? Pa to ne pomeni, da prej nisem bil zraven, nisem bil skozi zraven. Sam zdaj pa čutim, ne? Zdaj pa Matej, ti pa zagotov zdaj, da boste imeli, ne vem, lepši dom, da boste bolj samostojni, da boste več doživeli, da boš počas začel otroke v samostojnost, ne? Nekako usmerjati. Zdaj pa na tep ta enakovrednost, čeprav na zunaj smo vsi enakovredni, pa ni čistko. A ne? Saj jaz tako doživljam. Tudi potem je ena druga zadeva, ki jaz če doživljam, recimo odnos jaz pa žena, ne, pa jaz pa otroka med sabo. To je toliko enih relacij, ker težko rečeš, da smo vsi isti. A ne? Jaz recimo sem tle tako bolj k Mateju, a ne? Pač sosedem tam, ki je še prosto mesto, ki ponavadi ne, vsi pozasedajo prej in daj foter, ajde, ne, čakamo tebe, da boš. Ne? In ponavadi vse imaš neko mesto tam, ampak zdaj, če ti glih hoče, mislim, če ti glih tamali reče, tati, jaz lahko danes tle sedim na tvojem mestu, ne? Kaj bom rekel? Seveda, ne? In to je njemu priznanje. Samo smo na to zavestiti. Le, ti pa lahko danes sediš tukaj, kar sem jaz hotel sedeti. Čeprav ni to moje mesto. Ampak in on se počuti, zdaj pa, ne, zdaj sem pa jaz. In jaz to čutim, da jaz pač utiram tukaj pota, ne. Tudi recimo ta odnos enakovrednosti, ki jih vidim, jaz žena, jaz otroci, ne, jaz se veliko učim od žene, ne, tako kaj je rekel Matej, pa tako kaj si rekel ti, ne, konstantno ta ženski pol, ne, vse kot moško lahko zelo hitro zapneš. Bo po moje, sam, pa si sama, ne. Tudi napram otroka, ne, pridejo z materjo v vrtcu, iz vrtca, le kaj si naredil, uno gor dol, ta pa je šel dan, do konca, pa se po stran gledaš, ne. Moš pač včasih, ne, v tej enakovrednosti znati zglihati zadeve. No, kar sem pa najbolj vesel, to pa moram reči, da pa prav zavedno delam na tem, upam, da mi tudi ratuje, je pa to, da probam biti enakovreden do njiju. Je zelo težko, izredno težko, ker sta tako majhna starostna razlika. Predvsem pa ne to, da sem enakovreden do tamalga, ampak da sem, da probam biti bolj pošten do starejšega. Namreč, jaz to opažam, ne, dej Vitan, počak malo svita, da te bo on ujel, pa da se on ne bo jezil. Ne? Tamali se bolj hitro jezi. Pa lej, dej, še z njim, da je ti delita. Ne? Skos ta starejšega malo dol, da bo tamali malo gor. Pa v bistvu se velikrat to zavestam, da ne delam prav. Jaz moram njega gor, pa njega tudi gor. To je enakovrednost. Ne? Ne to, da je enakovrednost, da sta oba dva na istem. Bravo. In jaz veliko o tem razmišljam, zato ker smo bili tudi mi velika družina, jaz imam še dva brata pa eno sestro in te odnose dejansko težko, težko uravnavati. Vsak je svoj individuum, a ne? In kar sem rekel, no, jaz to enakovrednost vidim, oba dva gor v pač nekem sosledju, ne oba dva isto tlele. A ne? To je po moje enakovrednost. A ne? Tudi enakovrednost je to, da je žena lahko žena, jaz sem pa mož. Ne to, da so oba dva ista, pa da moramo imeti isto mnenje. Ampak da se znava zglihati. Ne? To se mi zdi, da je umetnost te enakovrednosti familiarne. No? Ja, recimo, res. No? Hvala, ja. In si tudi že šel recimo na drugo vrednoto, ne, si izpostavil ta avtentičnost. Ne, se pravi, na nek način vsi, vsak človek v neki družinski dinamiki ali pa v družbeni dinamiki, ne, ima dve potrebi, ki sta med seboj včasih nekompatibilni, dokler ne dozorimo. Ne. Prva je, ki sploh pri otrocih dosti izražena, je v bistvu
potreba po pripadnosti, po povezanosti. Ne? In otrok bo vse naredil, da bo povezan s staršem in da bo imel stik. Ne? Včasih starši, ki niso dost vešči, sploh na tej strani morda ravno očetje, ne? Ki ne znamo začutiti, da otrok išče našo stik z nami, ampak ker to ne zna povedati z besedami in tako kot bi, ne? Mogoče pove na način, ki je nam neprijeten. Ne? Pa mislimo, da nam nagaja in tako naprej. Ne? In pa rečemo, zakaj mi to dela. Ne? Nič tega tep ne dela, on ti govori na svoj način. Ne? In v tem smislu v bistvu ta stik z otrokom je ima ženske prednost. Dejansko, ker pride pač otrok, že 9 mesecev investirajo svojega življenja v to, spremenijo se tudi telesno. En ogromen čustveni kapital je zadaj, ne? Življenjski kapital. Ne? In potem se ta otrok rodi in šele takrat na nek način mi fizično postanemo, ne, očetje in v tem smislu se lažje potem navezujemo in mama je že v prednosti tukaj. Zato ga tudi bolj čuti in zna biološko boljš prebrati, kaj potreba otroka. Mi se moramo pa to učiti. Ne, in to je potem veščina, ki se izmojstri, če ozaveščaš te stvari. Ne. In tukaj se mi zdi ključno, da zaznamo točno to potrebo, ne po povezanosti, hrati pa po avtentičnosti, kjer gre pa za nek lasten izraz otroka, njegovih čustev, potreb, misli, želja, nekega konc konca tudi koliko odrastejo poslanstva. Ne? In znati v bistvu to lepo uskladiti, da otroka vzameš kot tistega, ki rabi to povezanost in bo zastavil bo svojo avtentičnost in bo rajš se umaknil ali pa utihnil ali pa potlačil neke svoje potrebe samo zato, da bo s tabo, ali z očetom, ali pa z mamo. Ne? To se mi zdi, da je v bistvu tista past, v katero te življenje samo vedno znova poriva. Mi kot starši, ne, moramo pa zaznati to. Spravi, da skušamo to, kar si ti prej lepo nastavil, ne, otroku, da je tako varno okolje, kar je potem pomembno tudi za dobro samopodobo, ki je ena od ključnih stvari za uspeh v življenju. Ne? Da otrok pravzaprav se varno razvija, varno preizkuša meje, in še vedno ve, da bo povezan z nami. Torej, da ga sprejmemo kot takega, kot je. Tudi, če ni uspešen, če je neroden, se mu kaj zgodi in tako naprej. Pač uči se žive. Ne? In v tem smislu se mi zdi, da je tisto odgovornost starša, ne? Da zna s tem ravnati. Torej, da ne prikrajša otroka, zato ker morda je izrazil neko svojo avtentičnost na način, ki ni bila najbolj vešča, ne? Vse se šele uči, da še vedno moj si. Sicer to, kar delaš, greva še enkrat. Kar nauči se iz posledic, če boli, boli, nimaš kaj. Ne? In tukaj se mi zdi spet malo različno gledamo na te stvari. Ne? Ravno mame na nek način, ta ženski princip je bolj prizemljen v tem smislu. Ta, ustvarja ta varen, ta prostor mora ustvarjati. Ne? In ta naš pol očetovski princip v zadnji pa je, da v bistvu omogočimo, da je ta varen prostor topu, ne? In tako naprej, in da se znotraj tega lahko pol te naši mladički, ne? Primerno razvijajo, so varni, da imajo dovolj hrane in tako naprej. In tukaj je past, da nas očete odnese v vlogo kruhoborca, ko pa to naredimo, pridemo utrujeni dan domov in rečemo, evo, tukaj kruh je na mizi, zdaj pa jaz ne moram več, ne? In danes pravzaprav si delimo to omizje in danes ima tudi ženske prostor, ne, zato govorimo tukaj tudi v tej enakovrednosti lahko in avtentičnosti, da gre avtentično in daje sebe avtentično svetu. Sprav, da se tudi ona širše angažira, ne zgolj v gospodinstvu, ampak širše in ta dinamika danes pravzaprav je tista, kjer se je treba dogovarjati o njej. In to se mi zdi prednost sodobnega, ampak odgovornega starševstva, ne? Ker za otroka so vsak po svoji 100% odgovorna. Ja. Za stik mene s svojim otrokom, s prvim, s drugim, tretjim in četrtim sem jaz 100% odgovoren in žena, absolutno. Ne? In za naloge, ki jih pa upravljava, o tem se dejva pa dogovarja. Ker dejansko so ene naloge v bistvu lažje morda jih upravlja moški, druge ženske in tako naprej. Je v prednosti, ne? Ne pomeni pa to, da zgubiš stik. To pa naj bi vsak v bistvu ohranil 100%. Ne? To se mi zdi ena ključnih stvari tle pri tem, kako nam ne sme uiti iz pogleda ta avtentičnost. Ne? Kot si ti rekel, ta starejši, ne?
kaj imel že pač, je prišel v ta svet v bistvu že z borbo, ne, kako to močno voljo tudi ohranja naprej, ne, in ga dela čist drugačnega, ne, in tvoj stik z enim je drugačen kot z drugim. In je treba, kot si lepo povedal, vsazga po svoje podpirati, ne, vse na isti princip, ne, pa da bi enostavno jih kar kopirali, ker to ne gre. Kako se je pri tebi pokazal, Matej, ker ti baš v bistvu dve družini, ne, in kar velika starostna razlika. Kako si izkušnjami iz prve, mogoče štartu v drugo, a je bilo kaj si rekel, tega pa ne želim ponoviti, ali pa želim pa zdaj na tak način, ali enostavno... Ja, jaz sem v bistvu štartal v prvo in v drugo družino oziroma zvezo partnersko, katere posledice sta, so tri otroci, ne? Precej narobe. Kaj ti, mogoče bi najprej za začetek hotel še to povedati, da mogoče bi bil čas enkrat, da nehamo ljudi tok deliti na ženske in moške, ampak da jih gledamo kot na bitja. In da vsa bitja ti zaslužijo isto spoštovanje, ne glede na to, so tok velika ali so tok velika. In po drugi strani bi reč izrazil mogoče hvaležno ženskam, zaradi tega, ker ko jaz vidim, kakšno ceno ženska plačuje za otroka in kakšno ceno moški plačuje za otroka, se jaz lahko samo poklonim, zaradi tega, ker vidim odzad tako visoko ceno, ki je ženska pripravljena plačati za otroka. Velik žensk se odreče 20. letom svoje svobode za otroka. Lahko se zredi, lahko se prsi povesijo. Praktično rata glavna potreba po varnosti, kjer so bile prej druge potrebe, po ljubezni, po svobodi, po, ne vem, po enakopravnosti, po vsem živem, ampak zato, da otrok lahko preživi, je ženska pripravljena to žrtvovati. Če oče odide, dosti krat ženska prevzame moško vlogo. Takrat, ko prevzame moško vlogo, se potem zgodi to, da se ona doskrat odreče svoje ženskosti. A si jaz predstavljam, da sem se za 20 let zmožen odreči svoje moškosti, zato da bo otrok preživel. Mislim, klek, kot v teh zadevah razmišljam, rečem svaka čast. Ne? Razumem vse te oksitocinske povezave, pa vse te celo zgodbo odzata, ne? Pa kako to gre. Ne? Ampak vse je to wow. Ne? Zdaj pa iz stališča mojih težav bilo pa to, da jaz, ko sem vstopil v prvo zvezo, nisem bil avtentičen, ne? Ker tudi doma, avtentičnost je do ene mere povezana tudi za komunikacijo za me. Ne? Kaj ti, če jaz ne znam vedeti, jaz nisem niti zavedal se, kaj čutim, niti kaj potrebujem, niti nisem znal na ustrezen povezovalen način izraziti svoje prošnje. Partnerki, ja ne? In jaz sem pa od nje zahteval, da ona moje potrebe izpolnjuje, nisem pa sploh znal povedati, kakšne so. Ja, na uslova, ne? In na ta način, seveda je bila na njeni strani zelo podobna zgodba, ne? Zato sem si tudi tako zbral. In tudi z drugo partnerko sem si tako zbral, ker tudi če nisem poštekal tega, ne? In seveda, kako lahko jaz pričakujem, da bo ona moje potrebe izpolnila, pol jih ne izpolni in pol sem jezen na njo in pa sploh ne znam povedati, kaj potrebujem. Ne? To je totalna traparija. Ne? In avtentičnost je zato zame zelo povezana z komunikacijo, recimo jaz kaj vidim kot NVC oziroma povezovalno komunikacijo kot zelo dobro orodje. In jaz sem začel pol prav trenirati, da sem se emocionalno v zavestu, kaj čutim, ker jaz nisem vedel, kaj čutim, zato ker pri meni v družini ne mama, ne oče, nihče ni izražal, kaj čuti. Zdaj sem pa žalosten, zdaj sem pa jezen, zdaj sem pa... In jaz neke občutke sem imel, ampak jih nisem sploh znal povedati s pojmi. In vidim, da je to pri moških zelo razširjeno, kaj ti moški ne kažemo svojih čustev, moški ne jokamo in posledice so velike. Kaj ti potem to vse nekam zatlačimo po tepih in potem, ker ne znamo izražati tega, kako naj pa sploh partnerski odnos nastane. In če ni partnerskega odnosa, na podlagi česa lahko otroci delajo zrcaljenje kvalitete partnerskega odnosa. Če jaz se ne znam pogovarjati, kako se bo on svojo partnerko znal pogovarjati? Ja ne bo, ne? In bo, on bo mislil, da je moško to, kar pri meni vid, ne? V bistvu je pa nekaj druzga, ne? Neka hladnost in tako naprej, ne? Zaprtost v tem smislu. Ja. Tako, in zaradi tega je moja naloga, da jaz vse prespucam, kaj zame je moškost, ne? In ko jaz ugotovim, kaj zame moškost je, potem to realiziram. Seveda, dobil sem neke danosti od staršev, ki je bilo simple narediti mirroring, ne? Bilo je pa ogromen tega, kar bi želel, da je drugač. In ljubezen do mojih otrok je to,
da jaz tistega česar nisem dobil, sam razvijam. Se pravi, da kot svoboda moje izbire, jaz razvijam pri sebi določene stvari, ki nisem dobil dane. In se pravi, da je svoboda moje izbire povezana danost mojih otrok, ker oni bojo pa to direktno čez zrcalili, če so dost majhni. Bojo direktno čez zrcalili in bo njihova štartna pozicija čist drge, ne tam, kot moja, ker pa recimo v primeru mojega sina pomeni, da ima 30 let fore pred mano, ker mu to vse lahko izrazimo. Ne? Ja. In to je nekje zapisano v ta prenos med generacijami in naloga vsake generacije, ne? Ja. Da počisti pa z nekimi vzorci in se nova pač gre na naših plečih naprej, tako kot si ti rekel, ne? Da boste svet preko tebe naprej osvajala in ti utiraš pot. Tako je, jaz bi tudi, meni se zdi tudi tale pristnost zelo pomembna, no, da jo izraziš skozi komunikacijo. Ne? Vse to komunikacija, jaz sem se mogel to tudi ozavestiti, namreč jaz sem vsem v tradicionalnem okolju, ne? Komunikacija je to še vsem naveljalo, da moški je povedal tako, ko je ženega pa posluša, to je bila komunikacija. Ne? Ampak to v bistvu ni čist komunikacija. Ne? Komunikacija je tudi žena. Ja. Da žena včasih tudi pove moškemu, kaj mu gre, a ne? Pa je moški včasih tik pa pomisel. Ne? Mislim, pri nas je velikrat tako. Pa pol včasih prideš, pa ti dvigneš glas, pa ona dvigne glas, pa se čez dve minuti pomiriš, pa rečeš, lej, vse imava drugačna mnenja, sam jaz te imam še vedno rad. A ne? In se pol to zadeve tako zglihal, kaj si pa mislil, veš, jaz sem pa imel. To je komunikacija za mene, ne to, da vse držiš, pa po mojem more biti. A ne? In jaz sem to veliko, mislim, veliko sem razmišljal o tem. Tudi danes tako, recimo, svojim otrokom rečem, kar rečete ta, ti si jezen na me, ne. Se rekel, ne vem, če sem glih jezen na te, ne, ampak recimo, da mi ni nekaj najbolj všeč, sem vrte vam pa vse, ne, veš. Ne, in on, moje dva vesta danes, da tudi, če sem jezen ali pa, ne vem, slabe volje, jaz jih vam rad. Jaz jim to vedno zraven povem. Ker se mi zdi to tako zelo pomemben, da to je tisto tkivo, ki nas drži skup. Kaj si jaz, recimo, predstavljam, ne, moj oče bil tudi ljubeč, pa tako naprej. Ampak si jaz predstavljam, da bi tudi meni, če bi oče kregol, pa bi rekel, veš, Matej, sam te imam pa fuderat. Jaz bi to čist drugače vzel. In jaz pravim to svojim otrokom dati. Ne? In tudi ta pristnost, ne? Še en drugi pogled, ne? Tudi to recimo, vse je res, ne? Vsi smo bitja, sam mogoče malo drugače pa gledamo skozi neke potrebe, vse je hormonska slika malo drugačna. Ne? Žena ima pač rada, da poskrbi za sebe in tudi meni všeč, da poskrbi za sebe. Ne? To je tudi ta pristnost. Sam jaz moram vedeti, da ona rabi čas, da poskrbi za sebe. Toliko moram biti pa iskren, da mi dva to skomunicirava. Ne? Da tudi žena, da ji tudi povem, da je ta, bom rekel, ta neka pristnost v odnosih, tudi to, da rečeš, lej, veš, ampak jaz pa dvakrat, trikrat na teden rabim, da grem laufat sam. Ne zato, ker jaz se rabim na filat, zato, da sem potem z vami. In da si to poveš, da na tak način komuniciraš, otroci, jaz, žena, otroci in tako naprej, to se mi zdi ta avtentičnost odnosov danes, ker je vse prehit teče. Veš, če pomislim, recimo, če zdaj bom rekel še tako malo kot strokovnjak rečem, ne, ko gledam ta življenjski prostor pa odnosov, včasih se mi zdi, da je bilo toliko manj odnosov za uravnavati, kot jih je danes. Danes pokličeš na drug konc sveta. Jaz vsakodnevno v rekel, komunikaciji za eno regijo pa z drugo regijo ob upoštevanju vseh ukrepov in tako naprej, ne? Ampak je veliko večji ta življenjski prostor. Zadnjič sva se ženo pogovarjala, ko smo se šli sankat, sem rekel, a veš, da mi včasih za tukaj gor smo rabili izlet narediti, danes pa po službi skočimo. Tako, samo da ujamamo dve minuti sonca. Koliko je to drugače tudi v odnosih? In se pogovarjati o tem se mi zdi zelo pomemben. Izraziti svoje potrebe, svoje želje, svoje pričakovanja, se ni nujno, da jih bo kdo izpolnil. Ampak je pa veliko večja verjetnost. Ja, ja. In to je tudi pravzaprav že naslednja vrednota, ki je integriteta. Ne? Se pravi, tudi jaz kot človek imam svojo celovitost in s tem svoje potrebe. In prosim za spoštovanje in dajmo se dogovoriti, kako lahko te svoje potrebe potem izpolnjujem. Ne? Odlično, hvala. Tudi na to bi se v bistvu še malo usredotočil. Lepo si rekel, ne, jezen sem na te lahko, ne, da izraziš jezo. Ne, ali pa te otrok vprašal, ne, pravzaprav, a si jezen. Velikrat, ravno zaradi te v bistvu čustveno topelosti, se mi zdi, da dejansko, morda zaradi te tradicije in tako naprej, moški teže izražamo, ker razumemo neko
čustvovanje kot šibkost. Ampak pravzaprav je to izražanje naših avtentičnih občutkov in priznanje tem občutkom, da obstajajo. Ne? In tukaj lahko se ujamemo opas, ne? Da te občutki jih mi potlačimo vase, otrok, sploh mehni otrok, ne? Nas pa zelo dobro berejo nezavedno. Oni čutijo, kaj se z nami dogaja. V srce te zadane, ne? In te čuti. In te vpraša, a si jezen name. Ne? In zdaj tukaj je ključno, ne? Tisto, da ta čustva, ki so v zraku, ki ustvarjajo družinsko vzdušje, ne? Recimo, lahko prideš jezen iz službe in si se zadržal v službi, da nisi pač zbruhil te jeze po, ne vem, ti študentih, po sodelavcih in tako naprej. Ne? In potem prideš domov s tem ognjem in ga tam razlijaš lahko. Ne? Čeprav nima veze z otrokom ali pa z ženo in tako naprej. In takrat je fino, da, ta, da ti postaviš ta čustva tja, kamor spadejo. Ne? Madonna je bilo težko v službi, jezen sem zaradi tega in tega, ne? Da rečeš, to so moja čustva. Ne? Jezen sem zaradi teh in teh stvari. Jezen sem na to in to. Ne? In potem otrok ve, a ja, to so njegova čustva, aha, in tako se jih izraža. In spet ima zgled, kako se čustva izraža. Če pa tega ne narediš, ne? Lahko te potem pa otrok začuti, a si jezen? In če ne, ne, sej nisem, ta čustvo obstane v zraku, kot nek oblak. Ne? In temu se reče tudi v bistvu lahko kot ena taka brezdomna čustva. Čustva, ki nimajo doma. Ne? In kot klošari. Čustva kot klošari. In absolutno otrok, ki ima sočutje po naravi dano, bo temu klošarju pomagal. In bo to čustvo, ki ostane nekje v zraku, zdaj pa lahko je to jeza. Lahko je to neka euforija, pa je tudi ne upaš izražati. Ne, pozitivna, lahko je to žalost, ne? Strah in tako naprej. Če tega ti presep ne znaš začutiti, to še ne pomeni, da otrok tega ne čuti, kaj se s tabo dogaja. Ker kot rečeno, otroci imajo zelo dobre senzore, da te nezavedno preberajo. Ne? In ko ta čustva ostane v zraku, bo ta otrok mogoče nezavedno, bo rekel, če pa ni tvoje, ne? Dragi oče, če ni tvoje, draga moja, poj pa najbrž moje. In bo to vzel zase. In bo mislil, aha, z mano je nekaj narobe. Ker otrok ne bo nikoli rekel, z očetom je nekaj narobe ali pa z mamo. Ker tvega, da zgubi varnost. In bo rajš sebe pravzaprav, ne, na ta način potlačil ali pa na nek način to pripel nase, bom že jaz nekak s tem. Pomembno je, da sta moje dva v redu, da sem jaz na varnem. In tako se pravzaprav zgodijo preživetveni mehanizmi, da zmore, ne, ob, ne vem, recimo, lahko tudi agresivnem ali pa nasilnem očetu, preživeti, z mano je nekaj narobe, moram se še potruditi. Ni čudno, da je jezen, če sem pa spet slabo naredil. Ne? In lahko dobiš otroka, ki ga pele v neko bistvu nekritičen perfekcionizem van iz tega. Ne? Tako da v tem smislu, ne, je to super, kar si rekel, točno to. Le, jezen sem, ker sem, ne vem, ali prinašam jezo iz drugih, ali pa dejansko sem jezen na tvoje obnašanje. Ker smo se dogovorili za take in take meje, pa se jih ne držiš. Ampak to ne pomeni, da te nijam rad. Ampak te podprem, pejt še enkrat, pa še enkrat, pa še enkrat, ne? Da se naučiš, kako v bistvu se pazi na se, ko plezamo in tako naprej. Izvoli. Ja, jaz sem hotel še to. Točno to. Jaz sem veliko o tem razmišljal. Recimo tudi mi imamo doma ne tradicijo, ampak običaj, recimo mi se vedno dava ženo vadva ljubčke otrokom. Ne? Mene recimo včasih, če pomislim, da bi bil jaz tako jezen, da ne bi bil tega sposoben. Mene je tega groza, da bi prišel do tega. Res, dejansko. Ker se mi zdi pa, zakaj pa sem jaz njegov oče, kukor zaradi tega, da ga podprem, da ga imam rad, da sem jaz kot odrasla oseba sposoben iti preko teh stvari. Jaz moram pokazati, da konc dneva je v redu. Da poglihamo, da greš v miru spat. Da po noč pridi k meni. Da bom jaz, mislim, ko si misliš, kakšno srečo imaš konc koncev, da otrok pride vmes, pa ti z nogicami tam vmes, ne? Se to ne traja vedno, verjetno, ne? Video boste to bolj vedla, ne? Jaz sem pač še v tem. Se mi pa zdi še ena druga zadeva zelo pomembna, ki pa jaz tudi veliko o tem razmišljam, ne? Mi velikrat, ko govorimo o čustvih, je predvsem to jeza, žalost in tako naprej, se mi zdi, da, se ne vem, mogoče je sam pri nas, ampak jaz razmišljam velikrat o tem, tudi veselje je mogoče eno čustvo. Radost, ja. Ja, radost. Jaz se moram tudi veseliti s tvojim otrokom, jaz moram tudi jim pokazati. Vsi konc koncu vse raziskajo, psihologi to vejo, ne vem, koliko dobro razložitelj bi urejo govorili, ampak ta pozitivna, ne, kakorkoli je že,
čustva. Ej, prid sem vidim, svit se vas smajala midva, midva se greva sankat, pa valjati po snegu. Recimo smo včer delali, ne? Pejt se vas smajala, veš, koliko je fajn, pet bomo zapeli pesemco, ne? Se toliko stvari gre lahko kar čez to. In se otroci tudi naučijo, da če se bo pa nasmejil, pa radosten pogled v življenje, njemu bo toliko lažje v življenju, recimo, ne? Ampak jaz pa moram tudi kot oče to dati. Jaz ne morem reči, Vitar, veš kaj, zdaj pa čas za veselje, zdaj se pa smeji. Ja, ne? Ja. Ne gre, a ne? Ja. Jaz moram biti tam glih tako, da mu povem, da imam rad, kot da se smejem z njim, a ne? Pa se pravim, jaz se to skos učim. Ni, da je to kar, ne? Ta higiena se mi zdi ključna, ne? Ja, tudi jaz večer, dan končati v varnem okolju, ne? V toplem gnezdecu, v topli posteli, lahko tudi ob staršem in tako naprej. Ker če ne, ne, če gre že se, če mi odrasli gremo spat za nekim neko dvomom, a je bilo vse v redu ali ne, ne, se ti lepo usede lahko v podzavest in se poglablja noter, ne. Se pravi, ta sprotna higiena v bistvu je velik, je zelo pomembna, hkrati za to samo podobo, ne, ker smo že prej omenili, kaj je ključno, se pravi, da znamo ločiti med otrokom ali pa med partnerjem kot bitjem in med tem, kaj on počne. Ja, to je ena stvar in da, ne, v tem, kar počne, tukaj se dogaja samozavest. Evo, pravzaprav vsi trije smo tudi športno aktivni. Ne? Samozavesten športnik je tist, ki dobro obvlada veščino. Ne? Ampak to ni nujno, da ima dobro samo podobo v samem sebi. Samo veščino dobro obvlada. In ta otrok se lahko zelo dobro znajde, ali pa človek, ne? V identiteti športnika, ko pa športa ni, pa pridel je pa zgubljen lahko. Ne? In točno tukaj se to gradi, v otroštvu, če je otrok sprejet tak, kot je. Tudi če pade, pa se polomi in tako naprej. Ne, ne da je naroden si. Padu si, a boli, greva še enkrat. Ne, nisi bil pozoren na te pa te stvari in se ga v tem smislu na ta način podpre, da dobi samozavest. Hkrati pa, ne glede na to, če ti to ne gre, še vedno si moj. Ko kot reče, ne, kljub temu in če tudi, moj si, tukaj si, zate sem tukaj, da te podprem. In če je kdo na svetu, so mi dva starša tista, ki bova najdlje verjela vate, oziroma do konca verjamo vate. In to daje v bistvu otroku pol podporo, samo podobo in hkrati tudi možnost, da dela, da se nauči na lastnih napakah. To je pa tisto postopno popuščanje, ne? Odpiranje svobode in nalaganje odgovornosti. Da s tem, ko odraščaš, pa počasi sprejemaš odgovornost, pa bi tebe vprašal, no, kako ti vidiš, recimo jaz vidim, mogoče tudi Matej deli z mano to strokovno mnenje, danes otroci usvajajo manj sveta, v smislu kilometrine. Zato tudi, ker se mi zdi, da smo dejansko zreducirali, ne, to družbo oziroma družino kot tisto temeljno enoto, skupnost nam pa razpada. In tako kot jaz gledam svoje otroštvo, smo bili otroci skupnosti. Zato so nas tudi starši oziroma zaupali so v skupnosti, sej, če jaz ne vidim, ga bo pa že sosed, ne? Postavil na pravo pot. Danes se mi zdi, da smo nekako kot tudi otroke smo si olastninali. Moj je, ne dotikaj se ga. Čeprav dela na robe, vem, ampak nimaš se ti kaj z njim ukvarjati, ne? Ker je moj. In enostavno tako že tudi v šolo vstopajo starši. Kdo pa si ti učitelj, ne? Da boš z mojim otrokom tako pa tako. To so naši otroci. Ne? In kako mogoče ti vidiš to, oziroma kako gradiš ta prostor svojim otrokom ali pa skozi družbo, kam nas to lahko tudi pelje? Ja, ta glavna stvar je nekako to, da glavni problem današnjega cajta, po moje, je občutek ločenosti od sveta in iz tega izhaja neka osamljenost. Zato se vidi tudi v teh časih, ki so bili covida in tako naprej, da je recimo samomori mladostnikov so šli blazno gora, ne, ker so še toliko bolj odklopljeni, zato ker se ne da tega stika vzpostaviti prek računalnikov ali prek telefonov. Ne. O tem zelo veliko piše tudi Manfred Spitzer, nemški strokovnjak, ki je napisal kar ene par knjig na to temo. Na YouTube se da pogledati, mislim, da je naslov Pandemija mobilnih telefonov, kjer je prav definiran vpliv telefonov na možgane in seveda ta vpliv je še toliko večji na razvijanje možganov otroških, ker določene faze grejo čisto drugače. Ne? In kle je ta glavna težava. Sicer jaz imam to srečo, da moj otrok pač hodi na Valdorsko svobodno šolo na Kurečku, kjer je ta skupnost, kjer je ta igra, kjer je to, da se pogmajni pojajo skup,
da po drevesih plezajo, pride cela šola, zgine na drevesa, gor naenkrat vidi sam binglajo okoli, da je tega gibanja stika z naravo velika. Ne? Ampak drugače je to kar težava. Ne? In ravno s tem, ko jim damo neko pripadnost, tako družinsko, kot tudi potem recimo tam gor okoli te šole, kot kar neka komuna ali neko druženje se razvija, je neka povezanost, ne? Bolj old school vse skupaj izpade. In meni je to blazno všeč. Zaradi tega, ker tudi vidiš, koliko so otroci bolj samostojni, vidiš, koliko so bolj gibalno sposobni. Ne? In to je danes blazno pomembno. Ne? Zaradi tega tudi oba moja dva starejša otroka, sta bila ta zadnja v svojem razredu, ko sta dobila mobilne telefone. Ne? Ker smo za nalož te zadeve bremzali. Ne? In se mi zdi, da ta povezanost gre mal, ki jo jaz pač poskušam uveljaviti in dati s tem otrokom možnost za optimalen razvoj. In malo protislovju s tem, kam gre celotna družba. Ne? Ampak jaz nočem tja jeti, ne? In jaz hočem iti drugem. Ne? In tja tudi grem in jaz sem odgovoren za to, da pač določim. In kle se pa vidi ta neenakopravnost. Seveda njim bi pasal imeti telefone že prej, pa tako naprej, pa ker jaz vem, kaj to prinaša, se pravi, naloga odraslih je to, da imamo zavedanje na višjem nivoju. Ne? In seveda vse gre skozi to zavedanje. Ne? Gre skozi to, da smo vsi bitja, gre skozi to, da imamo vsi te pravice. In ravno v tem pa je ta enakopravnost, da če sem jaz dosti odprt, je lahko moj otrok ravno tak učitelj meni, kot sem jaz njemu. In kle je samo jaz v začetka nisem bil tako odprt in nisem znal tega videti. Ne? In nisem znal videti tega, da kakršen imam jaz odnos do sebe, tak bo on to prezrcalno imel tako odnos on svoj do sebe. Spravo, da sem jaz, če ne zaradi drugega, dolžen narediti svojo domačo nalogo iz dolžnosti do njega, če že nimam do sebe ta odnosa. Ne? Se pravi, da največ, kar lahko svetu dam, je to, da sebe upgradam, ne? Oziroma, kako bi se reči, upgradam po slovenski, ti ne vem točno. Proti zaključku gremo. Matej, ti si strokovnjak tudi na področju kineziologije, gibanja. Imaš dva fanta, gibalčki, so vsi pravzaprav otroc. Ne? Telesna identiteta je pravzaprav zelo pomembna, da je človek v prvih letih življenja dobro postavi in to ne gre drugače kot skozi gibanje, skozi dotik, skozi ravsanje, skozi take igrske, skozi preizkušanje svojega telesa in hkrati seveda s tem tudi pride kakšne neprijetnosti, bolečine in tako naprej. Kako, kot, v bistvu, kot oče in hkrati kot ta, ki malo več ve o tem, ne? Kako v tej družbi, ki pa v bistvu digitalizira naše življenja, kako se ti s tem soočaš? Ja, jaz tako, ne, se pravi, tako, kaj izhajam, ne, iz tega, da jaz sem imel na voljo, se pravi, cel kraj, celo planoto, to, da sem jaz šibu gor pa dol, ne, in zdaj do tega, ne, da je pač dvorišče, pa še dvorišče treba paziti, ker je zraven cesta. Ne. Jaz, tako bom rekel, tudi kot strokovnjak, pa predvsem kot oče, veliko razmišljam o tem. Jaz uživam v tem, da sem oče, zato ker jaz rastem, jaz čutim, da rastem v odgovornosti. Ko sem rato oče, sem rato tudi točen zraven, zato ker pol ni bilo več časa za metati skozi okn, če sem hotel, pa ženi, pa otrokom, pa službi, pa tako pol, pač rataš točen. Ne. In zdaj, če grem na gibanje, ne, enako je, v bistvu to, kar rabim, jaz to rabim tudi otroc. Ne? Jaz se, recimo, zdaj sta že toliko madva stara, da mi se gremo včasih ravsat. Ne? In jaz vidim, koliko one dva, kar rečem, a se mi rečemo, se gremo mazit. Ne? Njim kar ručke zažarijo. Oče mu bo parjel, pa novo je spustil, jaz ga pa premagal. In on to kar, to je čist konc. Ne? To je tak žar v očeh, da si ne misliti ne moreš. Pa se rečeš, pa lej, pa se sem te sam objel. A pa kar rabi to gibalno komponento. Včer recimo, ko smo se sankali, ne? Ta mal je zdaj rato svit, je rato malo bolj len v tem času epidemije, ne? Ampak včer, ko si on naložil bob poln snega in ko je s tistim bobom šel gor v hrib, drsel mu je, po vseh štirih je šel, ampak on bo bob snega spravil gor na hrib, pa tudi čas vse konča. Pa ko si misliš kot oče, ne? Pa kaj to delaš, kaj ti res ni treba. Ampak on je to rabo, da se je izrazil. In kaj je bilo najbolj smešen? Jaz sem umiril sem od smeha zraven. On je bob poln snega pel gor zato, da ko ga je gor prapel, jaz sem ga sam malo pomagal, tako za ritko sem ga malo, ker je res drsel, pa je res kar pihal, pa vse, ampak je bilo fajn. Zato, da se je on gor usedil, na bob poln snega,
In da je imen šel dol. To je bila cela poanta tega, da se on matru, da pride gor na hrib. Jaz tako, ko gledam kot foter, ma jaz sem super srečen, da sta moje dva taka. Pa ta malo se je drsil po celem unu dol. Oni to rabijo. In jaz tudi kot starš vidim, mi smo pa v tem času, recimo, ko se zdaj pogovarjamo, ne, pa dolžni, da jim damo to okolje. Ne, da jim damo sam programe, lej, ti bom jaz plačal najboljši trening, pa te bom te pelo, pa pust, pa se bo drugi ukvarjal s tabo. Ne, ne, jaz se moram. Jaz se moram. Pa če otroku rečeš, da se je fajn valjati, jaz se moram iti z njim valjati. A ne? Ne moram ti sam reči, veš, viten svit, fajn je, če se vidva sankata, jaz bom pa na uro gledal, pa vaj bom čakal, da se sta nehala. Ja, ne. Jaz se moram iti zraven. Pa če jaz padam, je otrok trikrat bolj srečen. Pol ve, da ni nič narobe, če padeš, pa se pobereš, pa greš naprej. Ker foter tudi to naredi. In jaz to skozi razmišljam tako, jaz jim z njima na drevo spleza. Pa, kolikrat se meni ne da. Ne? Pa si pa na začetku. A ne? Kako ćeš od svojega otroka pričakovati, če se tep ne da? Ja, ja. In ko to razmišljaš, ne, to rečeš, to je zdaj ta odgovorna vloga starša. Ti najprej naredi tist, kar zahtevaš od svojega otroka. Ti mu pokaš, pol pa otrok za tabo ponovil. Ne mu sam povedati, to ni nič. Tako jaz razmišljam. Ja. Jaz mislim, da smo ogromno odprli, no? In se strinjam popolnoma z vama. Ja, ko postaneš v bistvu oče, ne? Sprav, ko dobiš otroka, ko si nagrajen s tem v bistvu, ne? S to življenjsko priložnostjo dobiš točno to, kar si ti lepo postavil. Ne? Tisto odgovornost tudi do sebe. Pokaž se zdaj kot človek. Ne? Kot človek, ki kaže, kako je biti človek enemu, ki šele postaja človek, ne? Z velikim čem. Čeprav je v tem smislu enakovreden, rabi pa kilometrino. In hkrati potem kaj dobiš? Da pravzaprav lahko dojamaš, pa se me on to uči. Se je v bistvu zato tukaj in ti kar, tako kot si rekel, včasih dobesedno reče, ne? A si jezen, kar priznej, ne? Sam povej mi, a si nam. Ja, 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 res je, res je. Dobiš pravzaprav, ne, v svojem otroku na nek način pravzaprav tistega, ki te ne špara pred svojo senco, ne? In jo moraš kar lepo predelati sam s partnerjem, s partnerko, ne? Ali pa skupaj z otrokom v družini in se kar s tem soočati. Tako da smo en drugmu pravzaprav lahko, en drugega omogočamo. Ne? V bistvu dobiš ogledalo sebe. A ne? Pa če not pogledaš, pa če vidiš, če si všeč, pol je v redu. A ne? Točno to. Če si pa niso všeč, pol imaš pa še kar veliko za narediti. Morda vajo povabam kakšen zaključek na koncu, če bi želela še kaj podeliti, ali pa enostavno zaključati s kakšno mislijo, nasvetom, izvolite. Zadnji sem prebral na enem družbenem mrežju eno dobro misel, ki nekako velja za očete. Se pravi, če si predstavljate, da bi vaša hčerka z nekom hodila, ki bi bil tak kot vi, in če niste zadovoljni, potem morate še kaj domače naloge narediti. Lepa. Jaz sem za eno tako... En kolega je rekel, da mu je ta streku, ko se je z ženo poročil, tudi Olimpika, ne, mu je rekel, poleg drugih pametnih zadev, ampak to sem si najbolj zapomnil, je rekel, lej, tako, ko boš zno, ne, ali imaš mir, ali imaš pa prav. Ne? Ali imaš mir, ali imaš pa prav. Je bolj lepo imeti mir, ampak včasih moraš imeti pa tudi prav. Ne? In ta prav pa zahteva to, da delaš ti najprej na seb, zato da se pa vse to zrcali v tisti, ki jih imaš rad, pa so okoli tebe, pa in ti utiraš pot. Tako da, jaz se doskrat na to spomnim in jaz moram reči, da meni je všeč biti mož pa oče, res mi je všeč, uživam v tej vlogi, vem pa, da je tudi odgovorna in tudi to odgovornost sem sprejel in tudi v te odgovornosti uživam, zato mi je lepo. In upam, da tudi moja žena pa otroci to čutijo, verjamem, da čutijo in ko si to vse priznaš, potem v bistvu res uživaš v tem, kar je. In ko greš tako, bom rekel, korak za korakom, dan za dnevom, se imaš lepo tudi ti. In potem mislim, da je to to. Ja, ampak ta odgovornost je v bistvu tvoja svoboda, ne? Ker ljudje si svobodo predstavljajo drugač, brez odgovornosti, ampak svoboda je točen ta odgovornost, točno to, ne? Točno to. Ki si jo ti zbral, da si jo boš vzel zase. Ne? Točno to, ja. Super, hvala. Evo, Urca je šla hitar v krog. Jaz bi zaključil pravzaprav tudi s tem, da... Točno ta odgovornost, ne, očeta je pravzaprav to sprejemanje
da se želiš učiti skozi priložnost, ki jo dobiš v družinski dinamiki, z vsemi prtljagami in tako naprej in z vso svetlobo, ne, in prihodnostjo, ki lahko vidiš naprej, da na ta način tudi lahko teraš svojim otrokom široko, trdno pot, naj grejo sami preko naših hrtov naprej, naj se učijo naprej. In mislim, da je to naša dolžnost, da dejansko ustvarjamo družbo, v kateri se lahko družina razigra. In ko se razigra, lahko zacveti, ker je varna. Ne? In ko zacveti, potem žanjemo tiste plodove, v katerih pravzaprav vsi živimo eno skupno blaginjo. Zato bi jaz s tem zaključil, da pravzaprav z družino gradimo to družbo, v kateri smo. Ne? In če gledamo družbo, ki nam ni všeč, se obrnemo spet vase in v našo družino in v našo lastno vlogo v tej družini, kaj pa tam gradimo. Tako da obema še enkrat hvala, Matej Plevnik, Matej Simonič, hvala tudi vam za pozornost in z veseljem še kdaj drugič. Še z nami, sledil bo pogovor z doktorjem Milanom Hosto. Nastja, ti ga boš odvodila. Debata in na Facebooku in na YouTubeu je bila tokrat zelo živa. Sem prepričana, Nastja, da si tudi ti opazila. Bilo je veliko vprašanj, veliko pohval. Niste bili vsi srečni, ker vas nismo mogli pokazati, dragi očetje. Jaz upam, naši dragi poslušalci, da ste razumeli, da je velika zadeva že to, da nam je uspelo v teh čudnih časih sploh narediti takšno predavanje. Jaz mislim, da bodo še bolj razumeli, če jim povemo, da bi bila pa alternativa to, da posnamemo samo predavanje, ne, z enim predavateljem. Kaj jaz mislim, da ravno ti dve zgodbi, ne, obeh Matejev, tako zelo iskreni in avtentični zgodbi očetu, da sta še eno posebno bogatstvo dali temu in se še enkrat zahvaljujem predavatelju Milanu Hosti, da jo je vključil. Ja, tudi hvala od Martine, od Erike, od Jožice, od Leje, od Tamare, od Helene. Veliko vas je bilo, ki ste pohvalili to predavanje. Nekateri so pa malce hudomušno rekli, koliko je pa bilo očetov, ki so poslušali. Drugi so pa hudomušno odgovorili, da očetje poslušajo, ne klepetajo. Jaz sem se prav na glas smejala tukaj. Ja. Mi smo presrečni za vse te vaše komentarje, ker delate ta predavanja resnično živa. Milan, kako pa je bilo tebi, ko si se poslušal, gledal, pravzaprav doživljal to vse še enkrat? Ja, najprej hvala Nastja in Blanka. Odlično je bilo, že takrat smo uživali vsi trije. Jaz sem res vesel, da smo se tako odločili, da sta oba Mateja prišla zraven in da smo bili kar od začetka že vsi trije skupaj, ker smo se razigrali. Moram reči to, kako sta pravzaprav v športnem žargonu govoril, ne, vzela to žogo v svoje roke in pokazala, kaj one dva znata, ne, da to je bil presežek zame. Ne. Tudi, ko vodim te očetovske skupine, vem, da sta oba Mateja v bistvu imata dobro kilometrino, očitno dobro postavljena, ne, kar smo slišali. In vama, mislim, da poslušata tudi zraven, še enkrat iskrena hvala in ko se odprejo vrtovi in tako naprej, eno hladno pivo spijemo na ta račun. Ja, ta trenutek jih pijemo nadaljavo in prej zuma. Pa lahko gremo kar na vprašanja, kaj ne? Lahko. Tak, pogosto se je pojavljalo vprašanje, kako pliva na otroka, če oče ni kos starševstvu, torej prelaga odgovornosti in skrbi na mamo. Ja, to ni fajn zgodba. Ne. V redu je sicer lažje, če pač prelaga na mamo. Ne. Ni pa dobro, če prelaga na otroka, ker otrok ni sposoben voditi. Ne. In če v bistvu starši ne poskrbijo za to varno okolje, kjer se otrok lahko razigra, da se razvija, ne,
In dejansko so družine, kjer otroci včasih zaradi takih ali drugačnih okoliščin intelektualno ali pa socialno prerastejo, ne, starša enega ali pa kar oba včasih, takrat je otrok lahko v veliki stiski. Prevzame odgovornost, postane morda resen, nekako na nek način preveč obremenjen za nekimi stvarmi, ki bi jih morali narediti starši, pa jih ne. In v tem smislu tudi lahko prestrašen, anksiozen, kaj bo previden, in zagotovo pač so na delu potem neki obrambni mehanizmi. Ne. Tako da v tem smislu, kot rečeno, če že en od staršev ni dovolj kompetenten za biti starš, potem je že fajn, če drugi to pač prevzame, če to vidi. Ne. Da pa ne prelaga teh stvari na otroka, ker otrok pa to ni sposoben narediti. In potem je pod vprašanje od druge naše poslušalke, ki bi rada slišala vaše izkušnje glede pomoči pri učenju. Iz svojih šolskih izkušenj ima občutek, da so nekateri očetje precej neaktivni pri šolskem delu in potem mamo pustijo povsem samo. Ok, zdaj pa tle lahko jaz svojo asistentko pokličem, da pove iz prve roke, kako je to. Ne, jaz imam 12 pa 16 pri učenju. Gaja, prideš. Sprašujejo, kako starši lahko pomagamo pri učenju, oziroma lahko, evo, priznaš, kako je to v naši družini. Ja, v bistvu pač niti ne rabijo toliko več pomoči, ker smo pač že malo večje, ampak... Kje je mami, bolj štvetuje, kje pa oči? Manj pri matematiki, ker ti pa v prekašnih kemiji, pa kaj tazga. Ok, hvala. Najlepša ti hvala tudi za tvoj pogum, da ti ni bilo nerodno. Moje dva otroka sta 7. in 8. razred in sta tudi povsem samostojna. Kaj pa lahko naredimo zdaj v teh časih, ko so starši tudi učitelji doma, otroci so mogoče še prva triada, in oče ne more, ne zmore, noče, ne zna pri pomoči pri teh šolskih nalogah. Kakšen nasvet? Zdaj smo v težkih situacijah, tole, kar traja že kar skoraj eno leto, ne, in je zahtevno za vse, za celo družino. Ne. Recimo, ravno sem slišal od kolegice, ki prihaja domov ob 4, oba sta v službi, otroka sta pravzaprav sama doma, ob 4 pride domov in jih pravzaprav obleče, ker sta še v pižami. Ne. To je ena stvar, ker, in to je normalno, se vsi otroci v bistvu iščejo tisto lažje pot, mnogi, ne. Odvisno, koliko so stari. Tako da v tem primeru v bistvu je dobro razmisliti, na kakšen način lahko podpremo otroke, da zmorejo v bistvu biti pripeti pred te ekrane, kar je 20-krat težje kot biti v razredu. To moramo vedeti. Ne? Tukaj ni nobenega pravega stika, ni vrstnikov. Včasih je otroka motivacija sedeti na stolu pri uri v razredu zgolj to, ker bo lahko med odmorom tekel ven in srečil drugega kolega, soseda iz drugega razreda. In je preživil lahko tisto uro. Ne? Tukaj pa tega nimajo. Tako da je kaj narediti v takem primeru, če ni dovolj podpore otroku, dogovoriti se usesti, če smo odrasli, ne, se pravi, da se starša usedeta in si dejansko pač pogledata urnik, pogledata, kje, pri katerih urah je lahko otrok samostojen, če je lahko, kje pa ni in kdo ga bo tam podprl. In se zmeniti in ga podpreti. To je zdaj zelo strukturirano in civilizirano in odraslo. Jaz, ki se dobivam z množicami ljudmi, pa včasih ugotovim, da so pač na drugi strani očetje, ki nočejo poslušati in nočejo razumeti. A obstaja kaka finta? Kako bi lahko te očete prepričali, da se lahko usedemo, da si razdelimo recimo pomoč pri šoli? Finta, ja. Lahko bi šli v kakšno čustveno izsiljevanje in tako naprej, ampak to bi bilo samo še več prepira, morda samo še kakšno udaljevanje več očeta od njegovih dožnosti, od njegove odgovornosti. Ne? Tako da finta je morda v tem, da slišijo konc koncev tudi to, kar smo mi govorili. Če si se odločil, da boš imel otroka, bod odgovorno tukaj. Ne? Daj pokaž, koliko te je v hlačah in ga podpri, ker ne, te rabi tukaj. Tako da čist na tak način pravzaprav brez olepševanja.
pred moža, pred ne, postaviti stvari, ki so tu za to, da podpremo otroka. Kaj bi še lahko bila finta? Lahko se v bistvu na nek način otroka, ne, vpraša, koliko pa ti rabiš pomoči. Ne? In naj mogoče bo otrok tako odgovoril, da bo pa oče začutil, vse tle ti pa lahko jaz pomagam. Ne? Verjamem pa, da nekaterih ni možno premakniti, ker ne vidijo tega, ne čutijo tega in tam je pa zelo težko. Tam pa enostavno spet ni smiselno, ne, da potem dobi iz ženine strani, ne, ah, se itak nisi dosti dober, ker pa se bo tako obnašal. Potem dobiš samo še enega otroka. Se pravi, fino bi bilo najdeti način, kako takega, ne, moža na nek način popelati v to, da bo zmogel 10 minut, pol urce in postopoma, da se bo pokazal kot dober oče. Lahko se ga vpraša, kaj bi si pa ti želel, da, ne, če bi bil ti otrok, da bi tvoj oče naredil, pa se ga v to vlogo postavi. Ne? Ali pa, lej, mogoče tvoj oče ni znal s tabo na tak način, ampak ta odnos ni več tvoj odnos s tvojim otrokom. Ti imaš priložnost tvoj odnos s tvojim otrokom na novo narediti. In podpri otroka, kaj, ne, v tem smislu bi ga jaz skušal povabiti v to soodgovorno vlogo, ker škoda se dela in tudi nazaj bo dubo, tako kot je bilo rečeno, ne, v pogovoru, pravzaprav velik tudi on sam, velik bo vse zvedel, povezal se bo z otrokom, bo, ne, kaj mu velik pomeni in tako naprej. Mogoče bo, mogoče pa dober v tisti vsebini, ki jo ima otrok. Pa bo kar naenkrat v otrokovih očeh, tako kot je Matej rekel, ne, bojo iskrat se bo rekel, sej, moj oči pa obvlada, ne, moj oči pa car, boljš, ne, to sem tudi jaz bil zelo ponosen, boljš mi je razložil kot pa učiteljca kemije, ne, in se ti fajn zdi, ne, in naslednjič rečeš, daj pa Matej, ti lahko še kaj pomagam, ne, tako da spretno, to recimo, to socialno spretnost ženske imate, spretno nekako očeta pripelati, ja, in ga na nek način prisiliti, da to prevzame. To mogoče biti ni tema današnjega, ja, pogovora, ampak zdaj si me spomnil, sem prejšnji teden imela neko zabavo nadaljavo z puncami in smo ugotovile, kako so naše matere nekako odraščale v, skoraj so rekle, v sovraštvu do moških, ne? In mogoče se morajo ženske danes iti preko tega in opolnomočiti svoje može, ti to zmoreš, ti to znaš, namesto da ponavljajo tisti vzorec, itak ti ne gre, itak nočeš. In to iskrico si ti vmes omenil, ne? Če žena reče, gled, ti to zmoreš, bo verjetno lažje se pokazal, kot če govorimo, ne, tebi se itak nič ne ljubi. Ja, tako. Tako, lahko pa preprašuje moška, kaj, a ne moreš, ne, včasih pa kakšen tudi na to pade. Ne, veš, ja, da lahko, pa ne samo en dan, ne samo en dan, cel teden lahko, ne. Ja, jaz vedno rečem, ne, nas so v bistvu hollywoodski filmi sfintirali, ker v hollywoodskem filmu je en pogovor, traje 2 minuti na ekranu in vse se zmenijo. Ni pozabimo, ne, da je ta scenarij napisalo 5 scenaristov. Mi tudi mislimo, se bomo usedli 2 minuti in vse se bo spremenilo. Je pa v resnici to dogovarjanje teh na dolge proge. In je fino, da se o teh stvarih pogovarjamo in da se jih zavedamo. Tako. Ampak greva midva naprej. Recimo tole vprašanje, imam 2 hčeri, sta še v vrtcu. Mlajša je močno navezana na mamo. Kaj lahko kot oče naredim, da ne bo vedno samo mami, mami, ampak večkrat tudi oči, oči? Moraš ratati zanimiv, ne, z otroka, se pravi, imeti stik z otrokom. To se začne pravzaprav že zelo zgodaj, že ob rojstvu, ne, kjer v bistvu imajo mame to prednost. Ta čustveni kapital, ne, je dan mami in ga ima ogromno, in čuti otroka. Mi očetje pa v bistvu moramo spretno prideti zraven in podpreti otroka. In seveda tudi mamo, ženo pri tem. Ne? In to je tisto, pravzaprav, kjer se more moški emancipirati. Pri čustvih. Ker čustva so najbolj pomembna stvar za preživetje. In otrok, ki to rabi, to varnost, bo šel k tistemu, ki bo čutil, da je dobro postavljen in da ima stik z mano, z otrokom. In če je to oče, bo ta otrok tudi oči, oči. Ne? Če so oči, recimo, tako kot je Matej dal primer, fino ravsa z mano, ja, bom šla pa z očijem,
ker on pa to vlada, ali pa oči v bistvu me višji vzrok dvigne, ker mami tega ne upa. Ne, imaš posebne igrce in takrat pa otrok mogoče po to pride. Tako da, če hočemo konkurirati mami na tak način, se moramo mi čustveno emancipirati. To pa pomeni priznati si vsa čustva in o tem smo kar nekaj govorili. Sta oba Mateja zelo dobro to na lastni koži povedala. Krasni ste bili, res krasni. Toliko iskrenih moških na kupu, dolgo ne. Pa poglejmo naprej, kaj pa ko oče ostane sam? Mama je umrla in oče je ostal sam s dvema sinovama, stara sta 8 in 10. Mlajši je otrok s posebnimi potrebami. Kako naj se oče znajde v vlogi očeta in matere? Kak na svet, kak na mik? Ja, težka zgodba, take situacije so realne, sprejeti, tako radikalno sprejeti realnost, ko je in pogledati, kaj lahko zdaj naredimo, ne? Kaj je v moji moči in v bistvu temu, kar je v moji moči, tudi prilagoditi pričakovanja. Ne? Postane tata mata, ne, v tem smislu. Absolutno, mogoče, ne, lahko tudi na novo zaživi s kakšno novo zvezo, zakaj ne. Ampak podpreti otroka na isti način, kot bi ga v polni družini. Torej, oba rabita vse, kar pa lahko, recimo, iz lastne izkušnje povem, kot otrok je brez očeta gor rastel večji del, ne, ohranite mamo, naj bo z vami v tem smislu. Ne. Lahko je to kot neka slika nekje, kot nek lep spomin. Lahko se tudi vpraša, kaj bi pa mama v tem primeru naredila, takrat, ker ne ve točno, kaj bi. Ne. Tako da, naj bo prisotna tem otrokom, kot, ne, kot figura, ki je še vedno z nami, tudi v smislu čustev in tako naprej. Na ta način, no, sicer pa želim velik poguma pa tega stika, da in moči, da vse to zmorete. No. Več je bilo seveda vprašanj, kjer je žena ostala sama kot samohranilka. Recimo so tudi takšni primeri, kjer sin z očetom sploh nima stikov, ker ga ni priznal. Zaveda se, da očeta ne more zamenjati, ni pripravljena niti zainteresirana za partnerstvo. Jo pa zanima, kako bi lahko imitirala očeta, kako reagirati ne samo kot mati, ampak tudi kot oče v kakšnih pomembnejših trenutkih. Ne more imitirati očeta. Ne? Oče je in otroci vejo, kakšen je. Ali ima stik z nami ali pa nima stika. Tako da ta, in ta zga je treba pač priznati. Tak je. Ne? Pač ni odgovoren. Ne? Noben ni popoln. Ne? Vprašanje je odgovoren ali ne. In ta pač ni odgovoren, če recimo ne prizna in tako naprej. Tukaj bi jaz pač posegel po tem, da v vsakem od nas sta oba pola. Ne? In moškost in žensko. Seveda en izražen bolj kot drugi. Ne? Kar je vezano pol tudi na sam spol in hormonsko sliko in tako naprej. Ampak vendarle v smislu obnašanja pa mi lahko oba pravzaprav dobro igramo. Lažje včasih ženske tudi hlače oblečejo, kot pa moški, da bi dal krilo gor. Ne? Je to lažje. Prvič je manj predsodkov in na nek način zaradi čustvene polnosti, ne, ženske, ki je nekako bolj se razživela, razcvetela, lahko tudi skozi to našo pač družbeno doktrino, v tem ona lažje vzame hlače in je tako kot učiteljca v šoli, hkrati tudi za ropota, tako kot pravzaprav je po moško treba. Ne? In, ampak fino pa je, da se ona zaveda, kdaj prehaja vloge. To pa je težko, otroci bodo pa že znali s tem. Ups, zdaj pa resno misel. Ne? Tako da naj bo pristna pri sebi, naj ne v bistvu pokriva praznega polja za očeta, ker to je tisto, kar pač morajo pokriti. Otroci bodo pa s tem gor rastel in ko bo čas, bodo mogli pa mogoče tudi sami s tem kaj naresti. Ali do tega očeta oziroma na nek način to postaviti v svojo družinsko polje. Hvala ti, res hvala ti, Milan. Eno vprašanje na koncu, mi se trudimo, da res najemljemo ljudem časa več kot do pol osmih, ampak mislim, da je tudi zelo relevantno vprašanje, bomo z njim končali, kako je z vlogo očima, torej ne pravega očeta otroka, kako lahko očim, torej nov moški del družine na pravilen način dostopa do vloge očeta, kako to pravilno komunicira s partnerkom in z otrokom ali otroci. Ja. No, tu je v naši skupini očetov, imamo tudi en tak primer. Oče ni očim, to je treba vedeti. Ne? In tudi nima smisla, da ga želi izrinti iz tega mesta pa prevzeti njegovo mesto. Ne?
Sprav, otroci imajo svoj odnos s svojim očetom in otroci imajo zdaj svoj odnos z očimom, ki hkrati pač nov partner mame. Ne? In ona enako dela. Sprav, moj odnos z vami je pač moj odnos s tabo kot otrokom moje žene. Ne? In se ne vtika v druge odnose in tako naprej, ampak je odgovoren 100% za svoj odnos kot očim. V tem smislu pa, če se pa dobro znajde in če lahko goji to ljubezen do otroka, ki je pred njim, ne? Pol bo pa tudi otroc pravzaprav njega obravnaval kot očetovsko figuro, kar je pa pravzaprav spet dobro polje za to, da ta družina, ne, tudi na novo sestavljena, spet lepo naprej dobro funkcionira. Doktor Milan Hosta, najlepša ti hvala. Hvala tudi Family Labu, ki te je posodil. Tukaj vas na tej točki vabimo k nakupu edinstvene knjige, ki jo je zdal Family Lab, napisal pa Jesper Jul, Mož in oče, knjiga zate. Hvala tudi obema tvojima sogovornikoma. Niste se nam pokazali drugače kot na fotografijah, vendar res na tej točki bi se zahvalila naši predragi Moniki, ki je naredila to čudovito prezentacijo, tako da smo še dodatno videli odlične poudarke vašega pogovora, preko katerega mislim, da smo vsi dobili res veliko. Žal niste uspeli odgovoriti na vsa vprašanja, hvala vam, da jih je toliko. Zato te prosim Milan, pa tudi Mateja Simoniča in Mateja Plevnika, videla sem, da ste malo že vmes odgovarjali, hvala vam. Če je še kakršnokoli vprašanje, ki se je pojavilo vsaj na Facebooku, prosim, odgovorite. Namreč, ko sem jaz dobila to goro vprašanj, sem se odločila, bom odgovarjali na vprašanje iz YouTube-a, ta izginejo. Vprašanje iz Facebooka, ki so v komentarjih od spore pod posnetkom, ta pa ostanejo. Tako da, če vam ni težko, Matej in Milan, dejte prosim odgovoriti še kakršnekoli vaše nasvete. Ljudje vemo več, če si delimo to svoje znanje in izkušnje in nasvete med seboj. Tako da na tej točki mislim, draga moja Blanka, da je počasi čas, da dopustimo ljudem, da uživajo še v sobotnem večeru. Ne glede na to, da bi verjetno lahko mi še kar govorili. A misliš, da z nami niso uživali? Če smem še jaz samo reči tudi iskrena hvala Nastja in Blanka in tudi za to, kar delate, za to šolo, za starše. Hvala za vabilo. Še enkrat hvala obema Matejama. Vabljeni očetje, ne samo očetje, seveda tudi starši, mame, ampak na skupino za očete pa vabim samo očete, ker tam smo v svoji garderobi in se zmenimo, kar se je treba zmeniti in si pokažemo, kar se je treba pokazati, ne, pa se gremo pa igrati nazaj v družinski laboratorij. Tako da jaz sem res želim to, da to vlogo dobro odigrate, ker se ne da ponavljati. Ja. Karijera in tako naprej, marsikaj se da ponoviti, tlele pri vzgoji pa pravzaprav težko, ne, ne da se. Ja. Tako da še enkrat, jaz sem tudi užival v pogovoru in tudi sedaj in ostajamo z vami še v komentarjih. Najlepša hvala. Hvala. Torej, oče te dejansko zaznamuje za vse življenje. Jaz sem zagotovo priča tega. Moj oče imel vse do 80 let. In vse življenje bodo z mano njegovi stavki in njegovi nauki in upam, da boste tudi vi lahko takšni očetje, kot je bil on. Ja, tako je. Mene pa je med drugim, tudi sama sem zelo uživala, med drugim pa so me zelo nagovorile one misli, veš, ko so jih vsi trije poudarjali, kako si dan danes nekako lastimo otroke in jih vzgajamo samo starši, časih pa cela vas vzgajala otroke in to tudi jaz pogrešam. Ta skupnost, da so vsi so naši otroci in nas je, mislim, da bomo morali na to temo tudi eno predavanje organizirati. Ja, to me je takoj začelo, ja, it takes a village. Ne, jaz sem mestno dete, ki sem rasla na dvorišču, moji so mestno dete in nima ta dvorišča. Ja, ja.
Ok, dobro. Evo, tem ne bo zmanjkalo. Absolutno, da ne. In jaz naj vas samo še povabim, k ne pozabiti na Rdeči križ in na Zvezo prijateljev mladine. Donirajte jim, da bodo lahko dobro delali z ranljivimi skupinami, za katere skrbijo in katerih je toliko več v naših korona časih. Torej, SMS skupaj 5 na 1919, to s tem bo prispelo 5 evrov Rdečemu križu, SMS smeh 5 na 1919 pa Zvezi prijateljev mladine. Jaz vas povabljam na četrti teden šole za starše. V sredo bo z nami Petra Založnik o moči pripovedovanja zgodb. Saj veste, da ljudje se ravno skozi zgodbe najbolj povezujemo, otroci še toliko bolj. Naslednjo soboto pa bo z nami dr. Tjaša M. Kos za temo, kako najti to notranjo moč pri medvrstniškem nasilju. Odpiramo pomembne zgodbe, za vašo pomočjo pa upam, da jih tudi malce zapiramo oziroma napredujemo. Hvala, ker ste bili z nami, hvala, ker ste nam pripomogli k izvedbi, dragi Telemak, draga Zavarovalnica Triglav in izjemno preudarne in pametne šole, gimnazije in vrtci, ki nam pomagate, da smo lahko izpeljali ta vseslovenski projekt Šole za starše. Šola za starše, ker se učenje nikoli ne konča. Vsako sredo in soboto od 6. januarja do 6. februarja ob 6. popoldne prek spleta. Prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si.